Evropska unija v tem letu storiti, da bi prebrodila krizo? No, letošnje leto bo za Evropsko unijo prelomno. Pa ne toliko zaradi odločitev na evropski ravni, ampak bolj na nekaterih nacionalnih ravneh. Na evropski ravni bodo seveda pomembne teme, začenši z izstopom Velike Britanije. Kot veste, se pričakuje notifikacija tega izstopa pred koncem marca, na kar bodo stekla pogajanja o izstopu. Kot sem rekel, še pomembnejše odločitve se pričakuje na nacionalni ravni, na nekaterih nacionalnih ravneh, pomembnejše za prihodnost Evropske unije. V mislih imam predvsem prihajajoče volitve, najprej na Nizozemskem, potem v Franciji in nazadnje še v Nemčiji. Moje osebno pričakovanje je, da če bodo na teh volitvah prevladale proevropske sile, bomo potem nadaljevali z novim zagonom na področju nadaljnega poglabljanja Evropske unije. Na tem področju, kot veste, je trenutno zastoj in morda celo nazadovanje v nekaterih pogledih. Optimistično pričakujem, da bo po teh volitvah ponovno stekel proces globljega in tesnejšega povezovanja v Evropski uniji in ambicija Slovenije je, da bo del tega globljega in tesnejšega povezovanja. Kako boste pa slovenski prav v razsodbi našega sodišča zagovarjali? V Evropi, kam se bo Evropa postavila? No, mi ne pričakujemo, da se naši sogovorniki v Bruslju, v Evropski uniji, v institucijah, v državah članicah postavljajo na eno ali drugo stran, na stran ene države članice proti drugi. Pričakujemo pa, da se bodo postavili na stran mednarodnega prava. Namreč vladavina prava je ena od temeljnih vrednot, na katerih je zgrajena Evropska unija. Zato menimo, da je naše pričakovanje utemeljeno, da bo prišlo do podpore vladavini prava, spoštovanja mednarodnopravnih norm, vključno z razsodbo arbitražnega sodišča, tudi v tem primeru. To je naše utemeljeno pričakovanje. Kaj sporočiti slovenskim državljanom, bom rekla, v luči aktualnega dogajanja, kar se varnosti tiče oziroma kar se tiče zadnjih teh napadov v Turčiji in Nemčiji? Varnost je seveda naša skupna dobrina in je ogrožena. To se vidi po dogajanjih v lanskem letu. Iluzija je, da bi si varnost lahko zagotavljala vsaka država sama. Jaz verjamem, da si varnost veliko lažje in učinkovitje zagotavljamo skupaj. Evropska unija ima na tem področju velike ambicije, pa kot rečeno, tudi to je eno tistih področij, na katerih pričakujem ponoven zagon in hitrejši napredek po določenih volitvah v letošnjem letu. Morda samo še na ZDA oziroma novo izvoljenega predsednika, kaj pričakuje EU glede na njegovo nepredvidljivo naravo in pomankanje informacij v zunanji politiki, ki jo bo Trump vodil? EU pričakuje predvsem, da bo gospod Trump kot predsednik drugačen kot gospod Trump kandidat. Kaj si govoril, Francija, Nemčija, ne? Torej Slovenija ves čas stavi zelo veliko, predsednik Pahor nam govori o tem francosko-nemškom vlaku, ampak ta vlak tako može zelo malo razpadati kompozicijo. Se mi zdi, da bi se lahko leto 17 močno ta konj, na katerega Slovenija to postavi, upehal. Vlak je upehan in težko sope, se strinjam, ampak ponavljam, zdaj v predvolilnem času ni pričakovati, da bo ta vlak znova speljal s polno hitrostjo, počakati bo treba na izid volitev in mi upamo, da bodo na teh volitvah na obojih prevladale proevropske sile. Hvala vam. Imamo še nekaj v Turčiji.